Dobro večer, cenjene gledalke in spoštovani gledalci. Uporaba mobitela med vožnjo bo odslej najstrožje sankcionirana. Ne samo, da vam bodo na licu mesta vzeli vozniški izpit in zaplenili telefon, čaka vas tudi visoka denarna kazen. No, to pa še ni vse. Latoja, za volanom bo odslej prepovedano početi še marsikaj drugega, mar ne? Tako je, Slavko. Med vožnjo je prepovedana vsakršna komunikacija, ne le tista po telefonu. V avto se po novem ne sme pogovarjati z nikomer več. Niti sopotniki. Kaj pa sopotniki? Se lahko oni pogovarjajo med seboj? Ma mislim, da lahko. Samo morajo paziti, da ne motijo šoferja. Strokovnjaki so namreč mnenja, da je med vožnjo problematična vsaka malenkost, ki dekoncentrira tistega, ki vozi. Matej, če se vse odzlej ne smemo več početi v avtu in kakšne so za to predpisane kazni? No, če vas bodo ujeli, da si med vožnjo na glas prepevate ali šminkate, urejate frizuro ali strižete nohte, vas bo to stalo 200 evrov. Če boste kadili, pili kavo, sok ali kaj tretjega, je kazen 300 evrov. Če vas dobijo sendvičem, pico ali burekom, skratka, če med vožnjo malica, te boste za to plačali 400 evrov kazni. Toliko znaša tudi kazen za neverbalno komunikacijo s sopotnikom ali sopotnico. Kaj je mišljeno pod to neverbalno komunikacijo? Držanje za roke, dotikanje, ljubčkanje, kakšen blowjob in podobno. Dobro, hvala obema za pojasnila, mi pa poglejmo v državni zbor, kjer so poslanci kljub nekaterim pomislekom na koncu vendarle potrdili spremembe zakona o cestno-prometnih predpisih. To je prestrogo, brez veze. Gremo po vrsti. Kako je mogoče, da človek lahko dobi zdaj kazen, če se med vožnjo pogovarja samim seboj? Kar veliko kazen, celo 500 ali 600 ali nekaj takega. In bolj. In kako je mogoče, da je prepovedanje prepevanje v avtu? To pomeni, da vsakič, ko se mal zapojemo, bomo dali 250 tolarjev. A bi je za 250 evrov. Ljudje, med njimi tudi nekatere, ki so v naši poslanski skupini, skrbi to, da zakon prepoveduje tudi vse te neverbalne komunikacijske poti, dotike, razne objeme, pa tudi pomežike in nasmehe. In če ne moreš prijeti bejbe med vožnjo za kolen, zakaj je pol sploh ves trud? Ženo sva se peljala po ta stari cesti do morja. In konkretno je celo pot govorila tja 3 dni. In mori. Se komu pa ne. In to bo drugače, ko bo ta zakon sprejet. To se mi zdi pozitivno. In da ne bo smela ugovarjati šoferju, se mi zdi logično. Sej normalno, da mora baba mir dati. Mnogi izmed nas, predvsem mi s kolegi, ki se vozimo več kot uro z avtom dnevno, tudi vsi vi, tudi vsi mi, bomo na slabšem, če bomo podprli in sprejeli ta zakon. Bodimo pametni. Lahko združujem vožnjo pri 100 kilometrih in poslušanje radija na glas, meni ni treba stalno gledati na cesto zaradi močne intuicije. No vem, kaj se ona sploh buni, se sploh avta ni. Velja tudi za kolesarja. Pa dobro, pa dej. Vem, da ni prav, da vsak počne, kar hoče, ampak nimamo vsi istih možnosti, ne? Jaz imam edino v avtu v bistvu čas, da se družim. V avtu spiješ, tudi kdaj kakšen kapučin, da ne zaspiš sred vožnje, tudi kakšen sendvič s pumpe, čist kulče, ga znaš brat. Odnos do vožnje je pravzaprav je katastrofalen. Tole vse, ne? Kar govorite nekateri, da počnete med vožnjo v avtu, z nobenim od vas se ne bi hotel nikoli peljati niti enega kilometra. Niti enega. V Celju so danes ustanovili jebeno stranko. Gre za ambiciozen projekt 3 uspešnih in prepoznavnih županov, Popoviča, Jankoviča in Šrota. Slednji je postal tudi predsednik stranke, več v prispevku Marjana Jermana. Na osi Koper, Ljubljana, Celje je nastala jebena stranka, ki tako geografsko kot svetovno nazorsko sodi nekam na sredino.
Politični analitiki so prepričani, da lahko Dream Team Popovič Janković Šrot na naslednjih parlamentarnih volitvah resno meša štrene v boju za oblast. Zato ni nič čudnega, da je ustanovni kongres obiskal tudi predsednik največje vladne stranke Miro Cerar. Evo, nisem rekel, da jih bova nik, ena pa je. Ja, vidim. Je pa huda, ja. Tala v ta črna. Miro. Moj unčer na audio spredaj, zdravo. Slučajno. Ja, slučajno smo tle. Jebena stranka bo odločno zagovarjala pravice malega človeka, ob tem pa, kot je v uvodnem nagovoru povedal predsednik Šrot, ne bodo pozabili na krivice in privilegije velikega človeka. Član je lahko vsak, ki je priden in bogat in bi ga zato državni organi radi onemogočili. Na vse zadnje smo tukaj izbrani, najvišji, najboljši. Moram reči, da se stranke zelo veselim. Veselim se pa tudi številnih političnih konkurentov, ki dajo tisto pravo energijo kongresu. Šrot se v svojem govoru dotaknil tudi večno aktualne dileme. Zakaj so uspešni župani največji trn v peti te države? Če k Popoviču, Jankoviču in Šrotu dodamo še četrtega Kanglerja, ki je bil na kongresu častni gost, dobimo popoln seznam najbolj jebenih strank v samostojni Sloveniji. Skupaj so namreč zbrali kar 459 ovadb. Lejte, nihče od obtoženih ne bo obsojen na tem našem kongresu. Je pa veliko tisti, ki so pokrijeni obtoženi, ampak do zdaj niso bili zastopani. In tam bomo mi dobili veliko članov, po moje ceni, jaz sem prepričan to. V programu jebene stranke je na prvem mestu boj proti korupciji in klientelizmu. Stranka stavi na prepoznavnost in dosedanje dobro delo vseh treh šerifov. Jebena stranka zaseduje svoj program. In to dokonc pomeni, da vse laufati, koliko da bolj. Da bodo iti vsi posli čez desne. In jaz sredim, da je to edini pravi način, da se izogne v korupciji. Ker če gre vse čez isto firmo, ne, potem ni dobeni šans, da dokrade. V stranko so prišli ljudje, ki doslej še niso bili pri koritu. Med njimi prevladujejo gospodarstveniki Štajerske in Primorske. No, nekaj pa je tudi takih, ki so po letih tavanja po slovenskem političnem prostoru končno našli ugodno zatočišče. Borut Pahor in Marjan Šarec imata še en teden, da prepričata neopredeljene in nepredvidljive. No, na zadnjem soočenju sta končno pokazala malo življenja. Za komentar soočenja smo poprosili oba strica iz ozadja, Milana Kučana in Janeza Janšo. Poglejmo, kako sta ocenila njun nastop. Obljub imata oba polna usta, lahko govorijo ure in ure, ko je treba pa res kaj narediti. Takrat so pa druge stvari pomembnejše, tudi lajki na profilki in tako naprej. Srečno. Gospod Kučan, še eno vprašanje. Koga mislite, da bo podprl Janez Janša? Veste kaj, to pa nima smisla mene sprašovati. To morate gospoda Janeza vprašati. On piše pisma in tvite in dela skozi probleme. Jaz pa si samo želim, da je predsednik normalen in da dela normalno. Oba predsedniška kandidata sta ista, za isto opcijo, isti botri od zadej, ista narcisoidnost in čista borba za oblast. Lahko rečem tudi isto. Pravzaprav sranje, drugo pakovanje, s tem, da je ena pakunga vseeno malo lepša. Čas se za novo projekcijo. Z nami je spet Zoran Predin, vodja raziskovalnega centra Gate na glavo, pa dva svinčnika v nos. Dober večer, Slavko. Pahor in Šarec sta v želji po čim večji volilni udeležbi na trg lansirala vsak svoje pivo. Tako je. Pahor lahko svetlo barbiko, Šarec pa kozla serpentinška. Kaj pravijo pivci volivci, katero je bolj užitno? 54% vprašanih meni, da je boljša barbika, ker je malo bolj sladka in všečna na prvi pogled. Na serpentinška prisega dobra tretjina volivcev, verjetno zato, ker je bolj temen in brez okusa. Piva ne pije 10% vprašanih. Hvala, Zoran. Kaj praviš, Marcel? Lahko pivo pripomore k višji volilni udeležbi. Okej, okay, zdaj situacija se mi zdi tukaj malo skizofrena. Glede, po eni strani sta se kandidata spremenila v pivo, ne? In to samo zato, da bi privabila čim več volivcev. Po drugi pa ta
ista država, neka bo naslednji teden dobila svojega predsednika, odsvetuje prekomerno uživanje pivane. To je tako, kot če bi kopal jamo, pa si jo hkrat zasipal, ne? Se pravi, da je prekomerna volilna udeležba čista iluzija. Volilna udeležba bi se povežala samo v primeru, če bi na voliščih to pivo tam zason dala, ne? No, to bo pa težko, saj na dan volitev prepovedena vsakršna propaganda. Vidiš, o tem ti govorim, ne? Marcel, hvala za ta pojasnila. Mi pa poglejmo na Bled, kjer je zunanji minister Karel Erjavec danes gostil Frederico Mogherini, prvo damo evropske zunanje politike. Bonjour. Ohoho. Me veseli. Živjo, živjo, jaz sem Frederica. Karel, ti si pa... Frederica. Lepotička. Frederica, ja. Wow. Kot sem rekla. O, lepo ime. Pri, da ti pokažem rezidenco. Dobar, koliko časa bomo kle? Aha. Pa dober, oni vejo, da je ona na uro plačena, a? Okej, okay, če ima je to gnarja, meni je to vsem. V redu, kapiš? Torej, predlagaš, da preskučiva pogovor, ja, in greva kar naprej na kosilo. Odkar si stopila iz avta, si želim samo, da bi bila malo sama, vsaj za 10 minut. Ampak z novinarji bo težko, te. Ja, ja, prav imaš. Če mi daš srce, ti dam vse, kar hočeš. Ta hotel, ja. Jezero, vse je tvoje. Vse. A čutaš nekje v zraku? Kremšni te voham. Jaz tudi. Lepo diši. Ajde, tortica, pletna, pa akcija. Zdaj pa poglejmo v Beograd. Tam se bo vse hip začel večni derbi med Srbijo in Turčijo. Predsednika Vučić in Erdogan se bo sta pomerila v hitrem testu iz zgodovine. Na prizorišču pozdravljam našega komentatorja Mirana Ališića. Lepo zdrav iz Sava Centra, kjer smo na coj pričal izjemnemu spektaklu. Aleksandar Vučić in Recep Erdogan bo sta vsaki potvrla test na pove. Tako je, reševanje se začelo. Kašno je prvo vprašanje. Kdo je zmagal v bitki na Kosovem polju leta 1389? A, B ali C? Tekmovalca sta, kot vidimo, precej zanačena, a v zadju je že čutiti neke nervoze. Erdogan ima težav z listi. Kaj se dogaja tam zadaj? Da li važi onda za kožne jakne dogovoreni smo, a? Važi mi Istanbul jak na 50 evra, ti Beograd jak na 150 evra. Delimo, bratski. Da, da. A pa reći? Doći će pare, nema frke, ne brinite se. Dobro, u petak. Taj petak... Takav je dogovor. Dobro, dobro. Ako nema love, napravit ću jaknu tvoj kože. Kot vidimo, je po prvem krogu v rahli prednosti Aleksandar Vučić, a niče ni odločenega. Zdaj bosta preverila odgovore drug drugega. So na kosovskem polju zmagali Srbi, Turki, ali bilo najodločeno. Vučić pridel popravlja, prav tako Erdogan je turškega sultana Murata I. Umoril kraljevič Marko, Alda Turan, ali Miloš Obilić. A, B ali C. Erdogan je nekoliko hitrejši, Vučić je tih za njim. Neverjetno, oba krati. Morali bomo počakati na fotofinič o končem razpletu nocošnjega dvoboja pa v naslednji informativni oddaji. Miran Ališić, Beograd. Na vrsti je šport in Zmago Sagadin. A, dober večer, Slovko. Kako kaže našim smučarskim skakavcem, nas bodo v tej zimi še naprej navduševali? Ja, upam, da ja. Generalno gledano naši smučarski skakavci v poletni sezoni niso blesteli. Razen Laniška in kakšnega mladeniča iz B ekipe so vsi skakali podpovprečno. Še posebej skrbi slaba forma naših najboljših. Prevca, Tepeša in Kranca. Marsikdo bi rekel, da se jim v olimpijski sezoni ne piše nič dobrega. A kot smo izvedli, je bilo vse tole dobro zrežiran manever glavnega trenerja Gorana Janusa. Ste res vi ukazali skakalcem, naj poleti skačejo slabo? Kar smo delali poleti, je bil psihološki fajt. Priprava na pritisk za zdaj, ko pride medijski pomp. Fantje se morajo se zavedati, da kdo ne zdrži tega, mora iti. Navodila trenerja so bila, da naj namerno skačemo slabo, pol smo mogli pa brati komentarje. Na Facebooku, Twitterju in MMC-ju čas je bilo težko, mene pa so tudi prosili, da sem smučal zamenil. Treba je imeti debelo kožo in uhrat trezno glavo. Je bilo treba poseči po tako ekstremni metodi? Vi nas silite v krute odločitve. Se ne rečem, da ni fora jih gledati, kaj jokajo.
Ampak vsi, tudi Peter, so zdržali ciklus. Poklic športnega komentatorja spada med top 10 najbolj stresnih služb na svetu. Naš doktor Andrej Stare je v tem biznisu že skoraj pol stoletja. Na kavi z Džanijem Rijavcem je razkril nekaj zanimivih cvetk iz komentatorske kabine. Andrej, povej, obstaja še kak šport, ne? Zdaj obstaja kak šport, ki ga nisi komentiral in zakaj ne? Če sem iskren, sem že totalno navličen vsega športa. Nogometa, hokeja, skokov, pa vsa ta razna atletska tekmovanja. In vsakič moram reči, da sem zavidel košci med Tour de France, toliko znanja, emocij, izkušenj. Vse to bi jaz lahko med prenosom dodal, če bi me spustil do njegove kabine. Med tvojim komentiranjem športnih dogodkov si velikokrat zaželimo, da bi videli tudi tu kabino, tvoje prenose različnih čustev, praznovanj in tako naprej. Ja, jaz imam vklopljeno spletno kamero skozi med prenosom, ne? Povezan na net. In lahko gledaš moje komentiranje. Ne? Ko pa si uživo prisoten na nekem dogodku, na nekem prenosu, nikoli ne veš, kaj se ti bo zgodil. Pa se ti kdaj v kabini zgodi tudi kaj nepredvidenega, kar ni praktično za na kamero? Seveda se. Nekod sem pustil enega masnaka v kabini, da je imitiral tekmo na mesto mene. Jaz sem mogel izsati, spil smo 1-8 buteljk, ki sploh ne vem kako in zakaj so prišle tja. Prisali smo v dresih, med živimi prenosni čist pijani, finale hokeja, zmaga Olimpije, čist normalno. Ok, Andrej, klej te bom ustavil, ne zamert. Sej daš za Pier eno dobro večerjo. Zdaj sem pa mislil, da lahko midva še eno malo zapojeva. Pa dejva. 3, 4. Kakor vihar je zadrsal Jan Muršak. Kakor vihar. No, tega pa nisem videl, da tako lepo poje. Ti povem, on je človek s 1000 talenti. Zmago, poznaš tole gospo? Naj me pič komar, če ni Lorela. Končno spet v bučkah, dobrodošle nazaj. Čau, lepo, da ste me pogrešali. Evo, zdaj sem tu in skrbela bom za to, da se bo v tej oddaji slišala še kakšna novica z našej strani. No, potem pa kar izvoli. Angel Salikovič, moralna zmagovalka letošnjih predsedniških volitev, se je po poročanju tabloidov zapletla skoraj pol stoletja mlajšim moškim. Ime mu je Aleš, iskrice pa so menda preskočile ravno med predvolilnim soočenjem v naši hiši. Poglejmo. Angelca, rekel je ja. A res je rekel ja? Tvoj mož je dobro ga ostal, Andrej dovolji, zda bo lahko tudi mi dva mešala kapitom. Jo, kaj pa župnika, da bomo dal razvezu. In so, da bo dal, če bo hotel še kakšen šolo žignet, bo že dal. Ja, to sem vesela. Ja, sam zabajte si še zmenta, no. Čestitam. Hvala. Pravkar smo slišali. Bode bo vabljen, sej bo veselica. Adionki, jaz lepo je v tvojem. Jaz grem. Me že spakiral vse, kufri so že pred bajto. Evo, odvetnica je že tlele. Samo tle podpišete, pa gremo narazen. Naš priznani umetnik Andrej Rozman Roza se je odločil, da se bo preizkusil še v modnih vodah. Posebej za bučke nam je ekskluzivno pokazal svojo najnovejšo kolekcijo. Vš jaz, naprej linejo nove obleke, doma nam pa stojijo hlače, majce, puloveri. To so vse te obleke, ki jih imamo, ne? Ne? In mečemo od nar vsak 30 milijonov več novih majček, hlačk, pajkic, sandal. Ne, nove kavbojke, ki so že strgane. Jaz ne vem, zakaj to rabimo, a sem zato, da zgledamo urejeni. Ampak to je ogromen
enega denarja, zato sem se jaz odločil, da se bom tudi jaz začel s tem ukvarjati in to je moja edina kolekcija za zdaj, ne? Torej, gospod Roza, če prav razume, je vaša cela kolekcija to, kar trenutno noste na sebi. Ja, se glih za to gre, ne? To je čisti street fashion, kultur pa to, moda z ulice, štekate, greš okoli po mestu in kar najdeš si na ulici oblečeš, ker so čist v redu obleke. Jaz imam zdaj ekipe, ki lafajo po mestu in iščejo kose, pol jih pa samo peremo, pa pa gor damo znak in jih prodajamo, ka folk pada na tako pinta, ka sad če eno uleto v butik in kupu sufan plaž za 5000 evrov. To je pa tudi meni fascinatno, ne? To bi bilo vse z moje strani za nocoj. Hvala, Lorella, cenjeni gledalci in gledalke. Gledali ste Izmišljene novice. Lahko noči, miren spanec.